V sredo, 19. septembra, se je v Splošni knjižnici Slovenske Konjice pričela sezona knjižnih čajank. Gost je bil Vasilij Vasko Polič, upokojeni vrhovni sodnik, pisatelj, esejist, pesnik, glasbenik, skratka mnogovrsten možakar. Spoznali smo, da je Vasko človek, ki ljubi življenje in rad oddaja svojo toplo, pozitivno energijo. Torej, topli poletni dnevi in dopusti so mimo. Jeseni pa se pričenja sezona kulturnih prireditev in tako tudi naših čajank. Na prvi vas nocoj lepo pozdravljam in obljubljam, da se jih bo skozi zimske večere zvrstilo še kar nekaj. Podobne bodo prejšnjim, ob katerih se boste zabavali, nasmejali in izobraževali. Na vsa ta srečanja vas že vnaprej vljudno vabimo. Med tiste prve zabavne sodi nocojšnje srečanje. Tule pred vami sedite dva simpatična gospoda, ki nimata zavezanega jezika in sta že kar nestrpna, ker se še ne morete spregovoriti. Pa kljub temu, kar je treba, je treba. In treba jo je predstaviti. Najprej gospod Vasilij, za prijatelje, pa mislim, da tudi za nas, Vasko Polič, upokojeni vrhovni sodnik, pisatelj, esejist, pesnik, glasbenik, humorist, zgovoren, optimističen, pač rad ima življenje. Dober večer. Dobar večer. Da pa bo gospod Polič imel še enega sogovornika, smo povabili tudi gospoda Koščaka, lastnika založbe Koščak, za katerega pa velja reklo, ni, da ni. Kaj potrebuješ v knjižnici, vse uredi. V objemu pekla pa take reči, ne. Ampak z erotiko sem se pa spopadil ali začel sem jo pisati, zato ker sem videl, da je od leta 1952, ker sem imel 12 let, pa o erotiki še sanjati nisem znal, sem videl, da kako rodnost pri slovenskem narodu upada. Grozljivo, takrat smo imeli 40 že dojenčkov na leto, zdaj jih imamo pa komaj eno, 18-19. Sem rekel, majko milo, kaj naj moj duh, moja osebnost prispeva, da se to poveča. In sem začel tele izdajati, da je življenje kurba. Seks, seks, mogoče le kiks, seks. To je moj brat rad znal. Pol sodnija, ki je tudi ena hudičeva erotika, teater sodnija in erotika, tri muze. Ne. Pol Himalaja strasti, ki so mislili, da je to planinska knjiga, se je kot nori, še Humar jo je kupil, pred umrl, ne. To je pa videl, da je to ena kurbarija, nobeno planinstvo. No, pa postaje pri Kraljicah ljubezni, tu noc sta dva velikana filma, ki se mi posebno poznal in se z njimi družil, Richard Burton pa Elizabeth Taylor, no, pa Temno pravo, ker je Temno pravo plus kurbarija, no, in pol Koža in krim moja zadnja, ker je pa vse zmešano, vampirizem, erotika, pornografija, stanje naše države sedaj, ki je čisto na dnu, pa take reči, pa odr gori, no. To so zadnji pa še krvava katana o japonskih samurajih, o pokvarjenih pravnikih in njihovih seksualnih doživetjih. To je vse. Drugače sem pa izdal tudi, recimo, Sago Poličik, ki ni nič takega noter, razen kakšni smo mi bili, ne, ta družina, pa 2700, Kamasutra, historika Slovenika o nastanku moje družine, pa erotika in ekologija, ne. Ime erotika si nisem upal dati, ker je Ivan Cankar to napisal. Sem pa dodal in ekologija, ker Cankar takrat še ekologije ni poznal, ne. Razen drugačne obliki tekoče, ne. No, to je tako. Zagrabil me pa zato leta, jaz sem že prve stvari izdajal tam, leta 88, kot je recimo, ne, ko se vidi, da sem bil resen šlok, ne, malo se mi je zavrklal kasneje. Takrat sem izdal
primerjava ustavnih dopolnil, oziroma ustav med republikami in federacijo. Ne. In to sem jaz to krasno vredil, takrat sem bil tako tržen zelo. Ne, sem to prodal v skupščini SRMS, obenem sem pa založbi prodal in pa mi je rekel Sergej Krajger, ne, predsednik skupščine, ti si pa res baraba, ne, eno in dve prodaje si naredil, pa krasno zaslužil, ne. In to ni moralno, sem rekel, boš videl, kakšna morala bo šele kasneje prišla. Pa, no, pa je pri... V njeno času napisal, pa ker je imela prekrasno zadnjico, v 13. zgodbi sem napisal naslov Ritka. Izumil sem par novih slovenskih besed o zadnici. Teh dveh polovicah od zadnji. Ne. A to je kaj s Pahorem zdaj v zvezi, to je bilo včeri par uskojna? Ja, ja, on je tudi na red šel. Ja. E, ja. Se je malo potolko, ampak... No, to ni to, to ni to. Ne, ne, to sem prej, pred mnogo let prej. Ne. Ali jo imaš, ali je nimaš, to je zdaj vprašanje. Tako se je pohamletovsko začne. Koga nekaj, Ritko Venda. Nikoli se ne ve, ali iz nje rastejo noge, ali so noge tiste, ki jo sproducirajo tako, da jo nasadijo nase. Ritka pa kot Ritka. Lepo diši po hruškah. Bodi si pravkar obrani, bodi si že suhih. Vsaj v kasnejših letih. Ona je pač lepa zadnica. Nekoliko prizdignjena, včasih povešena, včasih nastavljiva, spet drugič zaprta za vsakešno javnost. Vse skozi pa zanimiva, tajinstvena, dišiča, sprijena, grešna, zanemarjena, očiščena, nategovalna, spalna, omamna, obljubljena, zakrita, odkrita, počena, ohranjena, nozdrvi razdražujoča, zborljiva, nasadljiva, otepljiva, trdna, mehka, stetovirana, omahljiva, očarujoča, pojoča, spevna, spalna, negovana, zanemarjena, vnos bijoča, po seksu pijoča, pijajoča, mokra, suha, parfumirana, nadražljiva, z viskijem polita, z vinom polita, z vodo poškropljena, blagoslovljena, od Primoža Trubarja opevana, od Sankarja prekleta, od Prešerna zadeta, od Otona Župančiča zadumana, pomladna, poletna, jesenska, zimska, pesniška, prozna, novelna, novelizirana in na filmsko platno Diana strani sorodnikov po svaštvu moje soproge Marije Magdalene. Te njene dišave, ki so harmonizirane, moškega očarajo, mu na smeh na licih obarvajo, ter ga vržejo iz tira, tako da sem mu, potem, ko je eno videl, ves čas v sanjah prikazujejo cilji ešaloni ženskih ritk, vseh oblik, vseh dimenzij in vseh različnih dišečih kanalov. Ko počiva oziroma je v mrtvem teku, pa ni povsem zamrla. Stiska se po zimi na krušni peči, pripravljena, da se posladka z novo žetvijo poleti. In besedilo pesmi, Ritka in tudi Ritka v akrostihu, na vzdol, rodila te mati narava in moška potreba, tista ta prava, kakaš skozi nje ljukno ali skakljaš ves čas z njo. Dobro večer. Ko sem poguglala vaše ime, sem naletela na veliko zadetkov. O vas sem brala, da ste upokojeni vrhovni sodnik, humorist, pisatelj, ljubitelj nogometa in življenja nasploh. Kako vam uspe krmariti po vseh teh vodah in v kateri se danes počutite najbolje? Ja, nekoč, ki sem bil atlet, sem bil tudi desetobojc. Ne? To je 10 različnih disciplin, tako da sem tudi v življenju hotel tem raznim mojim dejavnostim se približati.
Ne, vsaki sem dober, nisem pa najboljši. Ne. Najbolj pa rad pisateljujem, tako enkrat po noči, po drugi uri, ko je tišina, ko žena spi, moj pes spi in takrat se posvečam domišljiji, črkam beletristiki, ne, lepopisju ali lepi literaturi. No, in takrat moj srce zaigra. Rad sem pa tudi v drugih vlogah, glasbenik, humorist, gledališnik, filmski delavec, to je tako, kot da bi šel se en, kako se reče, mal maratona, ne, mal biciklizma, kolesarjenja, ne, triatlon, ne, na Havajih, pa mal plavanja. Ne. Moraš biti pri vseh teh dejavnostih nekako do sebe enakopraven. Ne smeš pa dopustiti, da se začnejo tele različni značaji med sabo tepst, ker prihajajo samo od enega človeka. Ste avtor 20 del in tudi kar nekaj del iz svojega poklicnega področja, kot so sodstvo, zakonodaja in upravno pravo, skratka, predvsem resne zadeve. Vaše leposloje pa se po drugi strani dotika predvsem žgečkljivih seksualnih tem. A obstaja kakšen poseben razlog? Je, obstaja, ne. Tako kot sem danes rekel, ne, obstaja edini in glavni razlog, da sem se zamislil nad slabo rodnostjo slovenskih deklet, pa sem rekel, dejmo to malo povzdigniti, tudi statistično in sploh v številkah in mi ženske, ki me berejo, priznavajo, da sem tu tudi v določenih procentih uspešen. No, pa še nekaj. Jaz sem imel zelo razborljivo, kako bi rekel, seksualno mladost. Ne? In ti spomini privrejo na dan, ne? In pol v svoji zgodbi imam to kot okostnjak, ne, iz kosti, meso pa dodajam ali kot resnično stvar, ali pa tako, ki je v mojih spominih nastala in v mojih iluzijah ali pa doživljajih ali pa v hrepenenih, da sem hotel nekoga usvojiti, pa nisem, ne. Pa pol le to naredim kot v opisu v zgodbi, ne. Tako da tu se pa rad izživljam in dam prosto pot vsem mojim čutom, ne. In sem glavni car v vsej zgodbah. Ne dvomimo. O vas kroži tudi zgodba, da vam je na nekem silvesterskem plesu Josip Broz Tito speljal punco. Lahko za naše gledalce poveste, kako je to izgledalo? Ja, to je bilo v domu Milice v Ljubljani, leta 31. decembra leta 1957. Ko sem mladenko, ki je kasneje, čez nekaj let, ostala moja žena, hotel prositi za ples in ravno, ko sem se podvizal, da bi to naredil, je v dvorano stopil Josip Broz Tito za svojim spremstvom, z ženo Jovanko in se je naravnost usmeril proti tej mladenki, s katero je par plesal, jaz sem se pa obrisal pod nosom. Ampak čez 3 leta sem jo pa do dobra spoznal in je ratala moja žena, ker je še sedaj, 5. maja letos sva praznovala 50-letnico poroke. Trud se je izplačal, morda, če bi jo prvi večer že osvojil, verjetno ne bi moja žena, bi bila samo ena številka v ljubezenskem zanosu. In je boljš, da je tako izpadlo. In sem Josipu Brozu zelo hvaležen, da je to naredil. Ja, kdor čaka, dočaka. Tako ne? Je. Gospod Vasko, najlepša hvala za današnji prav prečudoviti večer. Hvala tudi vam, da ste me povabili.